Na lep nedeljski sončen popoldan se je na turistični kmetiji Kaplerjev mlin na Dolenjskem zbralo kar 33 mladih harmonikarjev. Zbrali pa so se zato, da bi nas razveselili z novo skladbo z naslovom Uspavanka za sinka, ki pa jo je napisal Janez Lekše. Ideja je nastala že 5 let nazaj, ko se je prvi sin naredil, sem napisal skladbo instrumentalno Uspavanka za sinka. In zdaj je prišel čas, da se Uspavanki za sinka doda še video podoba. Janko, kot mu pravijo prijatelji, si je želel v spotu čim več svojih harmonikarjev. Ja, povabil sem v bistvu tudi harmonikarje, ko več ne hodijo na vaje, tako rečemo, se že nehaj, so se že tako naučili. Povabil je tudi svoja sinova, ki sta z navdušenjem zaigrala na ta veseli inštrument. Jani je star 5 let in ne diši mu nobeno drugo glasbilo. Igral bo na harmoniko, tako kot ati. Kdo ti je pa kupil to harmonko lepo? Ati. Ati, pa bi ti rad igral harmonko? Ali kateri drugi inštrument mogoče? Ne, bo ostala kar harmonika. In čeprav trenutno še ne igra zares, bo v kratkem zagotovo. Tu pa še ni konec presenečenj v zvezi z igralsko zasedbo. Danes imamo tukaj zelo, zelo mlade igralce, celo od 3 let naprej. No, tukaj zgoraj pa pravkar skuša zaspati naš najmlajši igralec. Šteje šele 8 mesecev. Ime pa mu je Urh. Pa mislite, da bo Urh ušlo? Se to? Jaz mislim, da bo. Dejansko mora sam zaspata, ne? Ja, to mu pa dobro gre. Zakaj povedati, je mali sonček še premajhen. Ponosno pa kaže svoje lepe zobke. Koliko zobkov imaš, smo slišali že veliko, a ti se sam smečkaš, a ne? Ja. Nad orkestrom Janka Lekšeta, ki v spotu šteje, kot smo že rekli, 33 harmonikarjev, boste prav gotovo navdušeni. Usklajenost in srčnost so njihove vrline. Mala 8-letna Žana je nad vse simpatična in zgovorna. Glasbene ure obiskuje že 1 leto, najraje pa preigrava naslednje pesmi. Divja kri, Uspavanka za sinka pa na golici. Na Kaplerjevem mlinu se je na ta dan razunel pravi harmonikarski žur. Zdaj pa bomo slišali, kako na harmoniki zažigajo dekleta. Gremo! Oziroma bolje rečeno dvoboj. No, če smo slišali že dekleta, pa morajo še fantje pokazati, kaj znajo. Čeprav snemanje končamo v mraku in snemamo Uspavanko, mi nismo nič kaj zaspani. Ja, jaz sem zelo zadovoljen s celotno vašo ekipo in z učenci. Vse je poteklo tako. V hitrem času smo posneli, vreme je zdržalo. Super. Vsi tisti, ki bi radi svoje sinove in hčere v san pospremili s pesmijo, Janez Lekše je samo za vas napisal Uspavanko za sinka. Tako bodo vaši potomci zaspali ob čudoviti skladbi, ki jo boste pogosto slišali tudi na televiziji Veseljak. Čau.